Ob 140. obletnici rojstva velikega slovenskega pesnika, dramatika, esejista in prevajalca Otona Župančiča so v knjižnici Mirana Jarca odprli razstavo, v okviru katere so na ogled originalne izdaje pesniških zbirk, faksimilne in bibliofilske izdaje njegovih del in številne zbirke otroške poezije. To idejo smo dobili pravzaprav že lansko leto, ko smo pregledovali za naslednje leto obletnice teh znanih literatov, Slovencev in predvsem domoznancev, torej te, ki so v navezavi z Novim mestom, in smo seveda ugotovili, da praznujemo v letošnjem letu, v letu 2018, 140. obletnico rojstva pesnika Otona Župančiča. In ker je bil seveda Župančič po rodu Belokranjec, po očetovi strani pa njegov rod izhaja iz selišč pri Dolenjskih Toplicah, ga seveda upravičeno tretiramo kot domoznanskega pisatelja. Razstava obsega vse, kar novomeška knjižnica hrani od Župančiča. Pravzaprav temelji v celoti na gradivo, ki ga hranimo v naši knjižnici. Zdaj, žal ne hranimo zapuščine Otona Župančiča, torej grejo zlasti za knjižno razstavo. Tu so razstavljene prve izdaje njegovih pesniških zbirk, tudi pesniških zbirk za otroke, primeri njegovih dramskih del, nekaj je faksimiliranih in bibliofilskih izdaj, tudi Župančičim podpisom, pa tudi nekaj slikovnega gradiva, ki je pa predvsem iz zapuščine Novomeščana Milana Puglja, ki je bil Župančičev kolega iz gledališča. Po čem je bil Župančič za časa svojega življenja najbolj znan? Župančič je že za časa svojega življenja veljal za največjega živečega pesnika. Oral je ledino tudi, kar se tiče veljave slovenskega jezika v gledališču. Označen je za utemeljitelja slovenskega lektorstva. Bil je priznan esejist, pisal je tudi prozo, gre zlasti za spominske črtice, ki se nanašajo na čas življenja v Beli krajini. Med drugim je bil tudi zelo uveljavljen in spoštovan prevajalec. Bil je zelo znan prevajalec, nekaj časa je tudi živel od prevajanja. Prevajal je pa zlasti za potrebe gledališča. Kasneje je bil tudi upravnik Narodnega gledališča v Ljubljani. Znameniti so njegovi prevodi Shakespeareovih dram, 15 jih je prevedel. Prevedel je pa potem tudi Dickinsonovega Oliverja, Twista, Moliera, Danteja, Šova. Razstavljena so tudi nekatera druga dela, ki pričajo o Župančičevi poklicni poti dramaturga in urednika ter slikovno gradivo, ki ga novomeška knjižnica hrani v posebnih zbirkah Boga Komelja. Bil je urednik nekaterih literarnih revij, zlasti Slovana, Ljubljanski zvon in pa gledaliških listov, ko je bil še dramaturg v gledališču. Bil je tudi mojster besed, ki so bile namenjene mlajšim bralcem. Župančič je pravzaprav ves čas pisal in objavljal tudi pesmi za otroke. Za časa svojega življenja je izdal 4 pesniške zbirke. Prva Pisanice, potem Lahkih nog na okrog, 100 ugank, ki jo poznamo še danes, in pa seveda Ciciban. Zadnji 2 sta ušli leta 1915 in doživeli tudi več ponatisov. Po čem pa ga najbolj poznamo danes? Jaz mislim, da ga predvsem mlajše generacije poznajo po tej njegovi pravzaprav izboru pesmi za otroke z naslovom Mehurčki. Ne? To je ta knjiga, ki je doživela vrsto ponatisov do današnjih dni. Razstava ob obletnici rojstva Otona Župančiča bo v knjižnici Mirana Jarca na ogled do 15. marca.